Zdaj bi pa želel, ker vidim, da vas ta tematika na tej točki vaših napadov, da zavrnem tezo. Gospod Primc, sekunda, opozarjam vas, da na tej točki izrazito preizkušate moje potrpljenje kot predsednika odbora. Tako po vsebini, kaj si dovolite za napadi na razno razne skupine naših sodržavljank in sodržavljanov, kot po širini razprave, ki ni pravzaprav povezana s tem, kar sploh obravnavamo. Zato vas prosim, da svoje zaključne minute izkoristite za to, da se držite teme, predstavite svoj case, brez tega, da kogarkoli vmes žalite, ponižujete, mu pripisujete zle namene ali karkoli podobnega. Dajmo se držati vsebine.